Čau vsi, Denko tle, dobrodošli nazaj na Botcraft, je bilo že kar nekaj časa in poglejte to, baza je navzven končana. V bistvu je bilo samo še streho za dokončati in recimo, da bo tako tudi ostala navzven. Ja, sem zgubil timelapse na žalost, tako da ne bo moglo biti timelapse tega, kako gradim. Žal, ampak, no, se ni bilo toliko dosti in pa tudi noter sem naredil tla, kar zgledajo kar cool po moje. In te viola stene sem dodal in bomo še videli, kako bo notranjost izpadla, no, razen tega. Pohištvo bomo mogo dati nad stropja in ja, bo vse lepo in prav na koncu. Še nekaj, za kar nažalost nimam timelapsa, je to. Poglejte to, nabral sem en stek diamantnih rud. Rudaril sem kar nekaj časa in pole povem, kaj za so to lavo. Najprej dejmo skopati vse ta diamantna ruda. Da vidimo, koliko diamantov točno pride iz tega. En stek, po moje bo dva steka in 12 diamantov, kaj takega. Recimo, ja, kaj to, 140. S Fortune 3 prije približno dvakrat več, plus ali minus. Uf, se to vam prišel do oblaku, ej, dejansko sem prišel do oblaku. Ja, no, da vidimo zdaj, koliko pride. Torej, jaz rečem 140, o, to se je že popravilo, super. Smo že na 15, cool, 20, 23, tam so bili 3 naenkrat. 4 naenkrat mislim, da so zdaj bili. O, a smo že čez en stack, spet so bili 4 naenkrat. Da vidimo, koliko bo, ej. To grozno rad delam, to rudarjenje diamantnih rud s Fortune 3. Pobiram jih s krampom, ki ima silk touch, če se sprašujete, kako sem dobil rude. Moraš imeti silk touch oziroma svileni dotik na krampu. No, da vidimo zdaj, koliko diamantov je prišlo z tega. Pam, 2 steka in 15, torej 3 več, ko sem ugibil, to je 143 diamantov. Cool. In če to damo v diamantne kocke, 16 diamantnih kock. Ej, dejansko zdaj nisem tako reven. Mislim, že prej sem imel kar dosti diamantov, ampak zdaj jih imam več kot dvakrat več kot prej. Ali približno dvakrat več kot prej. 36 kock diamantov v glavnem, kaj je. Noben nima nič proti diamantom, ne. No, ampak mi hočemo še več diamantov, zato bomo danes zgradili eno novo trgovino. In to bo, kot ste mogoče že uganili, lava shop, ja, lavo bom prodajal. V bistvu nisem imel nobenega dizajna pripravljenega za to, tako da bomo nekaj bolj tako, mislim, zwingali bomo. Sej bo šlo, ponavadi gre dizajn. In potem bomo tudi pogledali, koliko so se kaj stvari prodajale v prejšnjih trgovinah mojih, ta ostalih pač. V glavnem, dejmo se izbrati en primeren kotiček. Ej, veš kaj, to bi bil dober kotiček pravzaprav. Trava je tako lepe barve tukaj v tem mushroom biomu. Tako živo zelena je, zakaj mora biti micelij? Ne, vse micelij je cool, samo zakaj mora biti samo micelij, eh? Ne bom delal ne vem kako zakompliciranega dizajna, ampak pa se bom potrudil en toliko, no. Sploh pa sem se izmislil dober dizajn za neki noter. Tako vzam malo gilded blackstone-a. In evo, to je malo dekoracije, seveda rabi vsaka trgovina Ender Chest in da vidimo, kako bo zgledlo to na koncu. Ja, mislim, da zgleda ful dobro. Kaj pa vi mislite? Tako, evo, to zgleda ful dobro po moje, ko nek prepadal neki void, tako praznina. Ja, okej, mislim, da bo v redu. A ja, pa še svetilka bom dal za osvetljavo. In mogoče bi dal kotle tukaj, čaki malo. Tako, in bi na kotlih bili shulker boxi. Ja, to ma ne bom dal kar stopnice. Te stopnice so še bujše. No, zdaj pa kar preostane je, da gremo iskat lavo, ne? Tako da bomo naredili zdaj en timelapse tega, kako jaz pobiram lavo. O ne! O moj bog, o ne, okej. Okay. Sem je zdel, da bo šlo kaj narobe, kadar sem stal na... sem se zbal, da bo kaj narobe, ker sem stal na gramozu, ampak sem vseeno šel, ker sem pač neumen. A ja, oklep ne prejme škode od ognja, če je nederiten. Tako da najboljš, da imaš fire protection na nederitnem, ko se oklepa. Tako sem mimo grede. In ne pobirat lave v nederju, če in stat na gramozu, ker to definitivno ni varno, če ima kocka gravitacijo, ne? In tako, dame in gospodje, imamo 3 polne shulker boxe, torej 3x27, to je 81.
Ja, 81. In se bomo še odločili, za koliko jih bomo prodajali. Verjetno bom 9 veder za en diamant ali kaj tazga. Kaj smo se še lepega naučili? Ne iskati, ne pobirati lave iz nederja, med tem, ko stojiš na gramozu. Zato, ka to je recept za katastrofo. In, ja, in to bo to, recimo, ne vem, bežmo nazaj na shopping otok. Kje so ti portali tukaj? Noben ne ve. Okej, pigli, ne, nimam svoje piglin kapce. Okej, to ne bo več problem. Joj, piglin, jej, tevi domačini so negostoljubni. Jo, kje sem jaz? Ne ve, jaz kar trigger homem. Okej, tako je že boljše. Zdaj pa gremo še spet na shopping otok, da stokamo mojo novo trgovino s 3 shulker boxi polnimi lave. To bo zelo vroča ponudba. kako sem hecen. In potem bomo še pobrali vse dobičke iz ostalih trgovin. Tako da dam tukaj 3 shulker boxe. Tako. In dam znak. Tako, Denkorp Red Hot Shop. In tukaj bomo napisali še ceno. 9 veder lave za en diamant. Torej, vse skupaj 1, 2, 3, to je, 9 diamantov naenkrat lahko dobimo iz polne zaloge, če jo kakšen norec pokupi v celoti z nekega razloga. Ampak ja, to bo to, Red Hot Shop. Ja, cool. Mislim, da je kar v redu izpadlo. A ja, čakaj, še malo osvetljave da damo, tako. In smo. Tako, super, evo. Torej, tukaj ni nič se prodalo, seveda še, kaj je lihkar ratala ta trgovina. Da vidimo, koliko je tukaj Denkorp Speed at the Bone Block Shop. Evo, 9 stekov za diamant. Nekdo je kupil 18 stekov, cool. Ja, to pa kar pustim noter, bonus. Kaj še imamo? Knjigarno še imamo, ne? Ojoj, se mi zdi, da je Vidus neki kupoval, ne vem, če še kdo drug, tako da sem prinesel kar neki novih knjig, da vidimo to. Sklepam, da bo to moj glavni dobičkonoskar to sezono, ta trgovina, knjigarna in... nekdo je kupil 4 Efficiency 5 knjige. Skoraj vse Fortune knjige. Wow. Silk Touch, nudge. 2 Sharpness 5 knjige. Might 5 nudge. Nekdo je kupil Bane of Arthropods, cool. Looting 3 je nekdo kupil. Sweeping Edge tudi. Knockback 2. Fire Aspect 2. Power 5. Dejansko se prodajo stvari. Infinity. En Flame. Nekdo se je lockčaru, kot kaže. 2 Puncha za nalog. Kdo bi si mislil. Impaling 5. En Loyalty. Nekdo si 3 Zop. Očitno tudi čara. Nekdo si samostrel čara. Ja, Quick Charge. Multishot ni nič. Protection. Protection, ej. In nekdo se odločil plačati z zemljo. Fine, okej. Mislim, naj se ne ponovi, prosim. Fire Protection. Nekdo je imel umazane roke, očitno. Respirationa je zmanjkalo. Fantastično. Feather Falling 4. In Soul Speed 3 je samo še ena knjiga na zalogi. Thorns, nekdo je trnje kupoval. Lure 3, nekdo bo šel ribarit, kar je cool. Okej, 45 diamantov iz knjigarne. 2 od kosti, čaki. Unbreaking, nekdo je kupil vse Unbreaking 3 knjige. In Mending, tudi Mending knjige so šle. Lej to, čaki. 67 diamantov. Od knjigarne, v kaj, 2 tednih in 2 iz kostne trgovine. To je v bistvu ful dobro. Zdaj imam tudi to trgovino v lasti, to trgovino smaragdov sem jo jaz prevzel. In zdaj prodajam 3 steka smaragdov za en diamant, ampak zgleda, da ni noben neč še kupoval. Nažalost, ne, kliče se pa Emerald Splash Shop, če poznaš referenco legenda, ej. To bo to za današnjo epizodo, več ali manj. Nimam lih, ne vem lih kaj delati zadnji čas na Boardcraftu, razen baze skončati, ampak to ni lih za delati cel video. Bomo že imeli inspiracije. Bom še restokil to trgovino, ka imam. Sem šel trgovati za en kup, za en kup začaranih knjig, zato ka sem pričakoval, da bo fajn zaloga šla. Tako da bom še restokil to trgovino, to je vse Respiration, lih prav. Multishot, dobro. Na srečo sem prinesel ogromno Mending knjig, ka sem pričakoval, da se bojo fajn prodajali. In tudi ogromno Unbreaking 3 knjig, ki so se tudi razprodale, popolnoma vse, ej. In to je to, bom mogel restokat še Efficiency 5 in Soul Speed 3 bi bilo fajn, da še malo več nagrindam, če ne pa bo to to. Da vidimo še, koliko je prišlo diamantov iz tega. Evo, 43 diamantnih skoraj 44 pravzaprav. Rato sem kar fajn bogat to epizodo, ej. In zdaj imam še novo trgovino lave, ki sem slišal, da jo botcrafteri rabijo. Tako da cool, ej, okej, če vam je bila epizoda všeč, stisnite like, naročite se, približno 50% ljudi, ki redno gledajo, ni niti naročenih, ne vem zakaj, kaj je zastojen. Če ne pa ja, koda Denko pri nakupu UVGera za 15% popusta, to rad vidiš, ne, spletna stran je v opisu. In se vidimo naslednjič, lepo se imejte in solato pojejte. Adios!